Dej, no, Luki. Kuhinja, ki ste jo pogrešali celo poletje, je nazaj. Treba je nares šefovo sezonsko specialiteto. Ti si faca naše restauracije. Moraš biti ljubezniv, moraš biti šarmantan. Gleda, gleda, sada to pogleda. O, reder, pišače, gleda! Pa to je kuharsko daje. Ti veš, da je to vnjelo več kot milijon ogledov. Mogoče bi se lahko priselil k meni. Tam! Pa, mama, pa kaj ti to delaš? V restauraciji sedi Luka Dončić. Da si strah, da pri prvi ne bo več nobene stranke, a? Ker si ti prasica! Ta restauracija mi postaja vedno bolj všeč. Vse mize so polne, pa vsi hočejo šefovo specialiteto. Poj pa caj, da začne Ati mal kuhat! Postregli vam bomo novo, začinjeno sezono. Jaše. Naročila sprejemamo na Vojo.